v društvu z opazovanjem pričevanja ptic smo izjemno presenečeni in pravzaprav razočarani nad odločitvijo agencije, ki pomeni neposredno izigravanje sodbe sodišča. Namreč ravnali so natančno nasprotno, kot je bila sodba upravnega sodišča v isti zadevi pred časom. Tako da zdaj nam očitno ostane, da ponovno damo pritožbo in ponovno tožbo na upravno sodišče. Medtem pa gradbeno dovoljenje, ki je bilo izdano na osnovi tega nezakonitega okoljevarstvenega soglasja, je v veljavi.